Samo če bi lahko en povedal zelo razlog, zakaj smo tle končali. A bo šlo? Pa dej nehi popivat. Kaj bo rekel deda? Jure, ne že spet. Pridi. Najlepša hvala, sosed. Dedi. Odločil se, da si zrihtam življenje. In ga neham tako srati. Kaj je to? Odpri. Jure, to ti bo pomagalo. Pripravljen, da stopiš gor. Vsemu kolce slepo.
voza nikamor! Kandidat Krajnc, premikate se hujško, moja stara mama! Višji vodnik, ponovi! Razumem! Lahko ti pomagam. Samo odločitev mora biti tvoja. Ne vrsti zbor! Na mesto, odbor. Na mesto, prosto. Oddelek, prišli smo skoraj do konca. Od vas je odvisno, ali boste postali vojaki Slovenske vojske. Čaka vas še zaključno preverjanje. Za koga? Za Slovenijo! Spomnim se, kako sem odvrgel civilno obleko in z njo so obedo svega prejšnjega življenja. Prosti, dedi. Dolg je trajal. Alen! Ajde, vrlo! Zdaj pa čutim spremembo. Jure, odlično si se odrezal. Ponosna sem na tebe. Čestitam. Hvala, sotnica. Dedek, Merdo! Podpolkovnik Krivec. Kandidati so postrajeni in pripravljeni na podelitev priznanj. Poroča višji vodni Glažar. Poljujte na mesto odmor. Razumem. Na mesto odmor. Pozdravljeni. Danes je poseben dan, saj boste prejeli potrdila ob uspešno zaključenem usposabljanju. Na usposabljanju ste prikazali izredno motivacijo, odlično fizično pripravljenost ter taktično odličnost. Od tega trenutka dalje niste več kandidati na usposabljanju, temveč vojaki Slovenske vojske. Ponosen sem na vas. Evo, dedi, zdaj sem ti podal razlog, da si lahko ponosen.